ker se vrata. Številko 13, Bojan Križaj, Jugoslavija, 11. Po umestnem času, 10. po prvem slalomu. Kakšen bo umestni rezultat? Odličen, drugi najboljši umestni rezultat. Če bo šlo tako naprej, potem bo Bojan tisti del naloge opravil, ki se bom omenil, prehitel nekaj tekmovalcev. Imam občutek, kot da je v temle smučanje v drugem nastopu precej bolj napadalen kot običajno. Šel je na vse ali nič, prišel na sedmo mesto, torej prehitel Halvarsona in Stranda. Draga duša od vas.